spoštovani, spoštovane, gremo se mi za začetek pogovarjati o ženskah. Ker ženske so čudovita bitja, res. Pa s kjerajkoli strani jo pogledaš. Res, ker ženska je, ona je... Kako bi jaz vam žensko opisal z malo besedami? Ženska še sama sebe z malo besedami težko opiše, veš, zato ker je... Fiksne so recimo teme vegetarijanci, ženske, pregled prostate, krapinski pračlovek, slovenske grde besede, to so recimo ene take klasične teme. Tudi danes jih bomo načeli malo. Pa to zatim tako povejo, kakaj smo Zahovičom. Jaz ti povem, kak je. Ko ded enkrat reče, grem. Ne mre nazaj prid. Res ne. Ker rečeš, grem, pa prideš nazaj, stani, to je tako malo. Evo, no. Kaj ste rekel, da greš, stari? Ja, pa šel sem gledat, pač, da vidim, koliko ljudi me bo poklicalo nazaj, zdaj, če me pokliče 10.000 ljudi nazaj, te prijem, če me pokliče samo 5.000 ljudi, te pa pač ne prijem, ti so tega doma pokliče, evo. Pri Slovencih, pri občinstvu je tak, ne, treba se je začeti smejati, ko se pa enkrat občinstvo začne smejati, takrat se pa že kar smeji, se pravi, smeh hrani samega sebe. Na začetku je pomembno z neko dobro vibro spraviti ljudi v pravo voljo, da se lahko program izteče, tako kot pač je željeno, ne. Mislim, občinstvo ima enako željo, kakor jaz, ne. Zdaj si pa ti predstavlja onega za zaveso, ko je vuni grmelo, pa je on tam stal, pa je rekel, Janez, pošli mi helikopter, stari, pošli mi helikopter, ker to ti me bojo pojeli, te pa samo pet kock poletelo, stari, pa to se še niti razjezli, niso ljudi do konca, pa zato te kocke letele so še morali sami plačati, te veš, kakim miroljubneži smo mi v resnici. Mi smo samo šli stat pred občino, pozdravili stari, gotov si. Če bi imel zdaj nekako slabo vest ali neki občutek, ki ne bi bil dober, ne, ko pač govoriš o naših vrlih politikih na tak način, da njim to ne bi pasalo, ker takrat se občinstvo zmeraj zelo dobro odzove, ko politiku ne paše. Redko se zgodi, da bi politiku ne bi pasalo, pa občinstvo bi tudi reklo, ne, čaki, to ne more tako biti. Se pravi, ravno obratno je. Ampak mislim, da je hujše takrat, ko ni nobenga. Takrat delajo zadaj. Tebi pojem pesem tole iz globine moje duše, Slovenija, Slovenija, mlada, lepa, fino zrihtana, pililililululum, od Balkana sveže loče na bubam, pitididadududum. Jaz bi sicer moram imeti neke muzičare danes poleg, pa to pa se nisu mogli zmeniti, da moram se sam, se veš kak je to. Tididididadududum, zame ti boš vedno najlepša, bim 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 bum bam bam bam, od poroda do pogreba, ti mi daješ vse kar treba, Slovenija, Slovenija. Ljudje so tukaj res prijazni, tululililili, med sabo niso nikdar skregani, uin, dililililili, policaji so prijatelji, blalalalalum. Živi srečna v svobodi, majhnost naša naj te vodi, Slovenija. Slovenija, od poroda do pogreba, ti mi daješ vse, kar trebam, Slovenija, Slovenija.